Darilna kartica Baby Centra. Izberi jo v trgovini ali naroči prek spleta ter na njo naloži poljubno vsoto. Skeniraj QR kodo na hrbtni strani kartice. Posnemi svoje osebno voščilo. Podari kartico in navduši prejemnika. Hranjeno voščilo bo ostalo na tvojem telefonu, da te bo vedno spominjalo na ta poseben trenutek.